dobrodošli na pogovoru, ki ga v okviru muzejske poletne noči organiziramo v galeriji. To je pogovor z dobitnikom World Press Photo, dobitnikom nagrade Prešernovega sklada, o drugih nagradah bomo še kasneje, mojstrom fotografije, Jocom Žnidaršičem. Jaz sem se prvič z ekipo Jocatovih fotoreporterjev na delu seznanila v tretjem letniku srednje šole, ko sem prišla na obvezno prakso v ljubljansko redakcijo Dela in potem naslednje leto sem pa si izbrala prakso pri fotoreporterjih. In takrat je to meni zelo veliko pomenilo, ker me je fotografija vedno zelo vlekla, ni bilo pa nobene šole in ko sem se jih odločila, kam naj bi šla študirati, mi je zelo pomagalo, ko sem v tej pestri družbi fotoreporterjev pod Jocatovim vodstvom videla, da v bistvu noben ni študiran fotograf in da se da biti fotoreporter tudi brez šole, in, ampak z veliko seveda dela in študiranja na drug način. To so mi Joco in njegovi fotografi zelo dobro pokazali. Enaka zgodba, mislim, to mi je bilo pol zanimivo in zdaj bi tukaj začela s prvim vprašanjem. Kako vas je pot zanesla študija medicine v fotoreporterstvo? Ja. Že v gimnaziji seveda sem rad beležil vse veselice dijaške razredu, potem vse izlete, kam, ko smo jih imeli kar precej takrat na šoli. In sem užival v tem, ko smo potem, sicer nisem še znal sam slik delati, ampak sem užival, ko smo potem se smejali, zavajali v zvezi z njimi. No in ko sem prišel v Ljubljano, sem sicer začel zelo resno študirati. Potem je pa moj brat, ki je bil fotoreporter pri Tribuni, končal študije in rekel, če če malo pri njih poskusiti. No, to se je dejansko zgodilo in pa sem začel malo delati za Tribuno. Malo sem začel tudi razstavljati in ker torej ena taka prelomnica je bila prva nagrada na mednarodni razstavi, ko sem dobil prvo nagrado za eno deklico, tako vse obubožano iz Skopja in to mi je dalo zdaj spodbudo. Začel sem intenzivno delati fotografije za razstavo, kajti ugotovil sem, da češ kaj dobrega delati, moraš misliti vedno tudi na kvaliteto, mislim na malo več, kot je samo beleženje dogodka, ampak moraš iskati seveda še vse ostalo, kompozicijo, svetlobo in tako dalje. No in seveda, bolj ko sem prihajal v te vode fotografske, bolj pa tem, da seveda, začel sem me pa vabiti, ne, na TT, na tovariša, na delo. Z tega sem se zelo dolgo izogibal in branil, ne, jaz moram diplomirati. No in so bliži tok lečni, to sem zdaj malo pohvalil, da sem rekel, kupite mi 5-sobno stanovanje, pa bom prišel v službo. In so mi ga kupili. No, in to v koseških blokih, ker sem hotel imeti shod, zahod in jug. Ne. Torej, te, jaz mislim, vse ni govora, ne. Ampak so to storili. Sam moram tudi to povedati, da seveda potem je imel pa tovariš Tito Ngovor v Splitu, in takrat so se zelo obregnali ob, ne vem kaj, luksuze in tako dalje, in so to stanovanje dali na dva dela. No, pa sem se zahvalil, ampak so rekli, ne, temu kupili pa hišo, še hujš. So mi dejansko kupili v kosezah hišo, ne hišo, ploščo, in pa so mi dali vse bože kredite, da smo, nisem mogel tiste ploščo za Bengnard prodati, in pa sem pa začel. No, tako, mimo grede, kako so me upeljali v te vode. In pa, se veste, to vas pa kupava za strofije, pa konc. Opustil sem žal študij, ali pa ne žal. V tem poklicu me je te ratalo, vedno sem užival, zelo rad sem delal.
In ena prvih je bila tovariš, ne? V bistvu fotografiran tovariš. Ja, ne, z mojim kolegom Željkom Kozincem tam sedečim pri delu z Mitjem Ršolom. Je ravno rekel, da je 50 let, odkar smo angleško princeso lovila okoli po Zagrebu. In tako dalje. Imel sem sijajne kolege in kolegice. Bilo je prijetno. Tam je Ali Žerdino, njegov oče bil pa moj najboljši prijatelj. In seveda sva pretavala po Sloveniji gor in dol leta in leta. Mogoče bo, ne bomo šli čisto kronološko, malo bomo skakali, ampak vseeno, recimo v tovarišu je bila ta zgodba, ki je zelo odmeva tudi še danes in je zelo znana. In ta fotografija te deklice Francke z Kozjanskega, se pravi, s kolegom Kozincem sta odšla v bistvu na Kozjansko zaradi ene informacije. Časopisne vesti, da so tam seveda umrli. Ne glih od lakota, ampak od mraza ali pa od obojega hkrati, dva starčka. In potem so po sledeh časopisne novice se napotila na Kozjansko, takrat prvič in potem še mnogokrat, da bi malo delala reportaže o teh revežih. Vem, ta znana z to slavno Francko, se je rekla, preljuba smrt predolgo se ne mudi in je bila zelo odmevna. Slovenski narod se je zdramil, začel je, vsi so hodili to, zgodba je bila pa taka, ja. Tole dete je imelo zelo starega očeta, ki je umiral. In Željko vse to napisal in potem so jo hodili posloviti vse ljubljanske dame, razne družine, vsi so prosili, joj, zrihtajte nam tole deklico, mi bi jo tako odnijeli doma. No, ampak tega nismo storili, pač pa smo začeli zbirati denar, ne tiste stare cote, stare čevle, stare ne vem kaj, vse, ko so hodili ljudje nosi, nič tega, dajte denar. In smo nakupili opreme. Prva runda, ko sva jo pelala z Željkom in z Rdečim križom, 10 šleperjev, veste, to je 10 toncev. Same nove jogije, postle, hrano, nekaj kovotre, vdeje, v glavnem je bilo to ena krasna akcija. In to ni bilo noben problem, vse Slovenci so takrat zbirali tako pozelje za tega Kristjana, ali kako mu je bilo ime. Zelo radodarni so se izstavljali. No, potem smo še večkrat šli na Kozjansko in smo prebudili to Kozjansko, še posebno po potresu tistem, tako da se je Kozjansko začelo nekje prebujati in razvijati. In imamo malo zaslug za to, novinarji. Ampak pa čez 20 let ste šli pa v Beograd in ste jo... Ja, čez 20 let, ona, to deklica so pol dali nekim sorodnikom v Beograd, tam se je poročila, sem jo našel. Je bilo prijetno srečanje, bila že mati dveh otrok, imela še tole rutico doma. Imam slike seveda, ne. No, in ko je bila pa 30-letnica, me je pa ona obiskala v Ljubljani. Krasna punca, lastnica pekarne v Beogradu in tako dalje. No, in vem, da smo razmišljali, tale, pa je se že muzej govoril pod sredi, da bi enkrat naredili ponovno srečanje vseh akterjev, če mu še živi, in eno veliko razstavo na to temo Kozjanci, revni Kozjanci. So pa seveda pol sporedno tudi slovenski pisatelji začeli neke pohode in izdaljeno knjigo, Željko, koliko se je rekli? Siti in lačni Slovenci. No, ekola, siti in lačni Slovenci, ne. Ampak tiste je bila bolj tako. Mi da so naredile boljše stvari. Hana Čeferin je napisala v spremnem tekstu v tej razstavi. Njegove fotografije so znane po uprizarjanju ljudi skozi najbolj iskren in humanizirajoč objektiv. Tega je usmerjal tako napete fotoreportaže iraško-iranske vojne, letalske nesreče na Korziki, osamosvojitvene vojne v Sloveniji, pa tudi v portrete vodilnih politikov. To ni lahko, to so težke teme in kako pred kakšne
odločitve se prihaja fotograf v takih situacijah, razpotja. Ja, veš kaj, ko sem jaz postal vodja fotovdelka, tako zvani fotovrednik, sem imel to možnost, da sem imel sejene vrednike, ki so delali popolnoma proste roke. Jaz sem lahko zaposloval ljudi, ki sem jih jaz poznal, ki sem jih jaz spoznal na razno raznih razstavah. To niso bili noveni, kot je rekla Vodova, en je bil diplomiran pravnik, Puška je bil arhitekt, Miško je bil Kranjčev, nekaj električar, po izobrazbi, ni bil električar, no, to. In so ti fantje, kar je bilo zanimivo, mi smo morali znati delati vse. Ne. Mali specializacije so bili, en malo bolj za šport, en bolj za kulturo in tako naprej, ampak večer mi smo morali pokrivati vsi, vse, kar je pa res težko. Ne. Ker običajno dan današnji po svetu so posebneži, ali so portretisti, ali so športniki, ali hodijo v vojna področja, ali že kam. Ne. No, mi smo to sorazmerno fajn, lepo pokrivali vse te teme. Ampak, če osebno rečem, samo za vas, ker ste slikali tudi vse te teme in vojna, Irak, Iran in Korzika, nesreča. Ja, tele vojne seveda so pa tako, ne. Jaz kot vodja si nič nukal nekomu reči, pojti v vojno, noben ni čel rad, noben se ni javil, noben ni prosil, da bi račal dal, sem moral reči sam. Da si predstavljal, da se mu kaj zgodi, pa njegovo družino biti nad glavo. In to seveda je dosti strahu predno greš, ampak tudi pol, ko prideš nazaj, te malo preganja. Medtem, ko tam, ko pa delaš, se pa nenadoma začneš delati. Čeprav živijo na tabo, čeprav streljajo vojaki, se ti smejejo, ko si ves tam prestrašen, ampak to je treba dati skozi. Ne. A kdaj prišel do situacije, ko recimo, da fotograf fotografira in v kakšnem trenutku odloži fotoaparat in poseže v dogajanje? Pomaga nekomu ali ne vem. To se večkrat vpraša, ne, če bi kot absolvent medicine, sem malce spoznal medicino, če prišel na kraj dogodka, na nesrečo, kam najprej sliko ali pomagal. To se da hkrati lepo vse urediti. Jasno, če vidiš, da bo avto za goro, pa se ne vem, pripeleš, boš najprej on ga vam potegnil, da tista slika itak ni nič vredna. Sploh sem se pa jaz, dokler sem bil šef, sem vztrajal na tem, da ne slikamo nesreč in jih objavljamo v delu, ker to je blazno boleče za sorodnike, tam vidiš neke noge izpod neke odeje ven gledajo, zakriti so truplo, kaj se enkrat, to ne. Je čist brezsmiselno. In tudi nič ne pomaga, nič ne vzgaja, nič ne zbuja slabe vesti, ker vse vidiš, je nesreča, vsi se ustavljajo, buljo, radovedno spasajo, na kar začne spet dirka 150 na uro. Pa se je pa zgodila vojna v Sloveniji, se pravi vojna na domačih tleh, kaj drugače? Ste dojemali vojno domačnosti? Bistveno drugače. Veš kaj, sem bed ni verjel, da je vojna, ne? Takšna, kot je bila. Ne? Jaz vem, jaz sem bil na razglasitvi na tem trgu Republike, ne vem, da se mu še tako reče. Potem sem seveda bil na veselici, spodaj v Cankarju, ne vem, bila me na tek, sem pa prenca domov. Ob 4 so me pa zbudili, vojna je. Ne, smo šli in zdaj tam v Kirju, v Trzinu. Je bilo zabavno, zanimivo. Vse je razsuto, vse je razbito, tisti kamioni, levo, desni. Ampak so bili pa naši policaji, pa oni vojaki, to so se pogovarjali, ne, oni so si dajali drugo informacije, kaj se dogaja. Potem si pa videl tiste prestrašene tankiste, ene mlade fante, ki vam gleda, bo ni vedel, kaj se dogaja. In nismo občutili nekega strahu, ne, sploh ne, ampak si beležil. Pa smo šli naprej na aerodrom, smo tam sedeli novinarji na teraci in čakali, kdaj bojo prišla letala JLA, napast Brnik, ne, mi bomo pa tam sedeli, pil kavo in gledali in slikali, ne.
Tako nekaj smo to doživljali za začetek. Ne. Pa sem jaz žal moral jeti domov, ne domov, torej v redakcijo, ker smo morali ob štirih že odati, smo imeli večerno delo. No, ampak to nastoj, ko to je pa ostal tam in dejansko se je zgodila tista silna tragedija, ko sta dva avstrijska fotoreporter šla čest in se jih razbili in ubili seveda. To so nepredvidljivi dogodki, seveda kasneje, pa smo pa se že začeli resno obnašati. Ali pa tudi ne, ne? Naprimer, ko je bil alarm, ko je bil oznanjen alarm na Ljubljano, ne? Mi smo bili v redakciji po obje, ali boste, kdo bi šel? Sem šel jaz, sem se lepo po prazni Ljubljani napotil, sem rekel, če bojo napadli, bojo parlament. In kaj bom naredil? Usedel sem pred banko in čakal, da bo to razneslo. Ne? Kaj bolj neumnega seveda že dal k nebi, ampak tako smo bili zunaj, neprestrašeni smo delali. No, pred osamosvojitvijo ste pa vodili, v bistvu, oziroma imate fotografijo, ki je postala legendarna in ki označuje v bistvu ta začetek tega osamosvajanja Slovenije, to je zastava Striglava. Kako je prišlo do te... Ja, to, lej, nismo seveda vedeli, da smo svi to bom, nismo vedeli točno datum, smo imeli pa pripravljen ves material, tako kot je imel zdaj Ali razstavo v Otnikovem domu pripravljen material za Titovo smrt, tako smo imeli pripravljen ves material za slavnostno osamosvojitveno številko dela, ki bo išla tisto sekundo, ko bo Kučan povedal za stavek. Ne? No, in jaz sem pa bil zadolžen za fotografiral in sem predlagal, da bi imeli Triglav, simbol, ikono slovensko, ne, Sveto goro, ne, bi rekel Željko. In sem seveda imel kup teh Triglav, ker sem pač rad hodil v Triglav in v Bohin, torej od spole in od zgore Triglav, pa sem rekel, to ni to. Jaz bi pa imel zastavo na vrhu Triglava. No in pa smo se povezali s tem štavom tamle, ki je bil Vili Podrožnik. Oni so bili zan, zaradi logistike smo se povezali, da nas bojo lahko pripeljali, ne, s helikopterem. Z kolegom alpinistom v moje strani sem se dogovoril, da bo organiziral 20 fantov. In čakali smo en mesec približno vreme. Ne. Treba lepo vreme. No in pa dne 12. junija, ne, to je bil pa že zdaj, ker se je že modil malo, smo šli s helikoptrom, smo se odpeljali na vrh, ampak lega zvonka, nikjer ni bilo stolpa. Ne. Je bilo pa tako snega, da se ni videlo nič od stolpa. Ne. Pa smo rekli, dajmo kar na vrh, bomo že kako z ozadjem prepričali ljudi, da je to na vrhu Triglava. Ker je to trajalo od 5. popoldne, pa kjer do pol 9, do pol 10. zvečer skoraj, da smo videli. Sem jaz imel toliko časa, da sem s cepinom hodil dol proti Kredarici, ne, in brskom tako dol, da sem naletel na zastavo, na vrh zastave, ki je na stolpu. In sem tist malo odkopal, tako da sem dal to v prvi plan in ono gor v drugi. Da se je videl, da je to na Triglavu. In pol 9. je bila na taka sjajna luč, da je ta slika res lepo uspela, ker za barve mora biti res sjajna luč za take, kot sem si želel. No in ta slika pa malo ponaro dela, res da. Ne vem, so nekdo je prodajal tam na desetine tisočev takih velikih razglednic. Če ostaneva še malo pri gorah, niste šli samo na najvišjo goro v Sloveniji, ampak tudi na Himalajo. Spremljali ste družino Nejca Zaplotnika za knjigo Pot k očetu. Ja, jaz sem imel vedno rad gore, že od malega. Že od 12. leta, ko so me gimnazijca iz šole moje v Šoštanju poslali na tabor dopisnikov Pionirskega lista, ne da bi vedel, kaj je to dopisnik, niti kaj je Pionirski list, neče nisem poznal to. Ne. Pa sprašal, kaj je bilo čudo biti to
so bili sami znani Slovenci, Ančka Košnik, Igor Reda, Veler, nekdo so bili taborovi, Rutko Godec, to so bili taborovodje in tam so se razvijali in navdušili za življenje narave in za samo naravo in tudi na Triglav smo šli, ne, kar je bilo krasno. In to me je pa stalno se vleklo za mano, Triglav, sem šel 30-krat s to ženskami. To je skoraj 5000 žensk, ker je bilo zmeraj na 20 več. Ne? Sem šel s tistim vrhom na vrh, sto direktorjev so pa začeli oponašati s predsednikom Kučanom na čelu. Pol se pustimo, da je prijatelj družine in tako dalje. Ne? Pol ja, pa tle seveda nadaljanje je. Ne? Sem bil povabljen, da grem za ekspedicijo na isto Ronal, na 7000, tam v Hindukušu in smo se pripravljali v Valbeniju, dol pod Mont Blancom in seveda Željko me je šel malo na, kot novinar, mislim, kje dol, v Francijo, ne, in so rekla, pa malo na Mont Blanc, ne, kar tako, so prišla na Mont Blanc, ne. Kar je bil krasen dogodek. No, pa sem pa seveda začel tole malo bolj govoriti in ta ist na nekem srečanju s temi fanti, ki se dobivamo vsak let, še vedno je bil tudi eden, ki je prijateljeval za Plotnikovo ženo in je rekel, mi bi pa radi šli kaj in pa smo organizirali. Delo je kupno karte, upremo, in so z Željkom se pridružila družini, ko smo šli na največjo grob pod Manaslu. Izdala sva tudi knjigo, pa Viki Grošel je tudi dal tekst, pa malo največjega teksta še bilo Pot k očetu, je bila kar uspešnica. Ampak že zato, ker je bila največja knjiga Pot, taka velika uspešnica, pa so seveda posledično so tudi to, kar radi kupili. Orem tisoč naklad je bilo. Ampak to ni bila edina pota, ne? Ne, pa sem šel pa tudi z Vikijem Krošljem in tudi Željo šel zraven. Ampak takrat pa ni ostalo kaj dosti fotografij. Kako? Ampak takrat pa ni ostalo kaj dosti fotografij, ali je? Ne. Da je bila ona zgodba? Ne, šli sem čakaj, to nisem razumel v klasi. Ne, tisto, ki je bilo s fotoaparatom. A ja, ne, takrat smo šli pa v Tibet. Okolje Svete gore, to je 6000 metrov visok hrib, prelaz je 6000 metrov visok in sveta pod Tibetancov. In sem seveda imel en kratni fotoaparat, ki sem ga rabil za vsak slučaj podmazati na Dunaju, ki servis Nikonom. In sem dobil nazaj, ampak tik pred zdajci, da smo direkt našli nič preskučati in kot smo prišli nazaj. Seveda ni bilo, so bili vsi filmi prazni. Ne. Nekaj slik mi je ostalo za spomin, ki sem nosil, ki mi je šerpa nosil takut aparata težek s velikim objektivom, ampak ti so bili bolj vršavci, take sredi so to, vse te ljudi, vse te obraze, vse ta, te naše napore, to pa žal je šlo v pozabo. Niti nisem tako trpel, tam sem rekel, dobro si, ne. Nič ni bilo hudega. Razen, da smo hoteli knjigo napraviti, in je nismo. Prej sem rekla, da bom kasneje naštela nagrade, še nekatere druge, poleg teh dveh velikih. Bila je Petkova nagrada leta 68, pa Grand Prix U Press Photo v Beogradu 72, pa Mednarodni mojster umetniške fotografije EFIAP, Župančičeva nagrada, Puharjeva plaketa za življenjsko delo, nagrada konzorcijum Veritatis, najvišje slovensko priznanje za novinarsko delo. Poleg seveda World Press Photo, ki ste bili prvi prejemnik nagrade in šele čez dobrih 40 let smo dobili dva, ki smo pa imeli pred dvema letoma razstavo. Potem 2009 predsednik Republike Slovenije Danilo Türk vas je odlikoval z Zlatim redom za zasluge za življenjsko delo na fotografskem področju in za velik prispevek k prepoznavnosti Slovenije. 2013 nagrada glavnega mesta Ljubljane,
2017 predsednik države Borut Pahor odlikoval z redom za zasluge, ki ste ga prejeli kot soavtor v skupini ustvarjalcev akcije Slovenija moja dežela. V enem od intervjujev ste rekel, da ste vsako od teh nagrad pretopil v nakup enega umetniškega dela slovenskih slikarjev. Ja, vse, ki so bile denarne, vsekakor. Da ima človek večen spomin. Ne? Rad imam veliko na umetnost, denarja nismo imeli toliko novinarji in če si dolgo en zgleden znesek, sem kupil sliko, ki sem si jo jaz želel. Ne tisto, ki mi je kako umetnik poklonil, ne, ker nisem vedel, kaj bi šlo. Ampak sem, to sem imel pol, se spomnim, sem šel pomenil eno tako 2x2 metra veliko sliko. Sem rekel, prost, jaz si tam prešibnil nagrado, jaz mislim kriv, če je nizka. pač toliko je, ne. No, se ni bilo nobenih problemov, jaz sem zelo rad prijateljeval z slikarji, seveda. Ja, vse ostale nagrade, to se pa vzame kot starostni pojav. No, ja. Šlej, ko prej pride. Pa reč vaši... Ne, vse, vseeno vesel, da skrbi. Še kakšno o fotoreporterskem delu, nekoč, danes, odnos urednikov do fotografije, cenjenost fotoreporterskega dela? Ja, 14 let moj, ampak približno spremljam in delo s moj matični bivši časopis in dnevnik in gledam odlični fotoreporteri, terasne slike dela, res imajo malo boljše objektive, kot smo jih imeli. Še posebno šport, ne, oni si ne znajo predstaviti, kako je bilo to hodo pri nas z normalnim objektivom, recimo nogomet slikati, pa se tam 50 metrov tebe nekaj dogaja. Danes se postaviš na eno mesto, imaš autofokus, daš na štativ in ti beleži ta, kar češ in seveda med stotimi najdeš eno. Jaz sem moral vse to samo striti, predstavljaj si v planici, gled. Zdaj, tako ga boš med poletom izostril. Danes so takšni objektivi, da mu zabe lahko slikati, če vidiš, ima plombo ali ne. Dejansko so to tako močni teleobjektivi. No, ampak to ni važno. Važno je, da smo vseeno delali sjajne slike. Krasne knjige v planici sem dve naredil. Kaj bi rekel, kdaj je bila zlata doba fotoreporterstva na Sloveniji? Ja, torej zdaj vsekakor ni zlata doba pravzaprav beležijo fotoreporteri, ni pa zlata doba za njih. Slabo se plačuje, agencije propadajo, tisti freelanci težko živijo, tvegajo življenja, da dobi kar cekin. Ne vem, ti, ki imajo službo, so zadovoljni. Je pa seveda bistvena razlika tudi v tem. Včasih je bila to romantika, si ti slikal, si čakal, kdaj kaj bo nastalo, ali je, ali ni, ali sem prav svetljiv, ali nisem, ali ulovil moment, ali nisem. Danes ti takoj se pogledaš, tisto sekundo te pošleš v časopis in nasvidenje. Mi smo to, kada si šel kam, se spomnim, Rok Petrovič, ko je prvič dobil Globus, bilo je to v Bromontu v Kanadi, ne. Je redakcija mene poslala, ko so rekli, ni problem napisati, da je dobo, ampak rabimo pa sliko. No in jaz sem takrat bil, sem šel tam do organizatorja, se predstavil, da sem Rokov Frenč in tako naprej. In so mi posvorili Globus in sem jaz vladnje prej slikil z Globusom, tako da ga je imel rad. Nekaj sem tam dobil enega, da so mi se to razvili, pa telefoto. Ne? Telefoto je pa pomenilo, da si sliko, moram originalno sliko prenašati približno eno uro, črtico za črtico. No in to je zgledalo približno tako. Jaz pokličem, dobim najprej agencijo, ki mi bo to prenašal. Ne? Pokličem v redakcijo. Je bilo tako telefonist in potem še ta drugi je bil pa teleprinterist. No in ta telefonistka in teleprinterista malo šmirala, ali pa ne malo orak. In to seveda dogajalo se pa po noči. No in jaz kličem, Franc, kam mi boš dala tonček?
Ja, tako je, samo malo počat. Ne, pol, Tončeka si ti, sem, ja, živo, pogledaj, zdaj ne bomo mi začeli, si pripravljen, imaš se pravi, mamo, mamo, ti te pošli, ne, začne pošiljati, ne, eno uro, ne, čez eno uro spet, Francka, gde mi Tončka, ne, ja, tako je, ne. Tončeka, vse v redu, krasno, ne. Seveda, nič ni bilo v redu, ker sploh ni v klopu. No, no in pol jaz drugi dan Briganta potičem, Evgena, Kukija. Kukij, si srečen, bile, kaj mi je ratalo? Prav, zakaj? Kaj pa ti je ratalo? Vidite, to se nam je dogajalo pri teh časih. Dan današnji se te tako ne bi mogli skupiti. Kako je bilo pa s cenzuro? A je bil kakšen... Kako je izgledala cenzura fotografij? A je bila... Nikoli ni bilo nobene cenzure, enkrat pa je bila. In sicer, Kardel je bil operiran, je ležal v bolnici in je prišel Tito obiskat. In je Tito fotograf naredil na zelo slabo sliko, torej Kardel je tam bil tako, ker da bo ga pobral naslednjo sekundo. In to sliko je šla v mrežo, v Tanjogovo mrežo. Ne? No in to je bila seveda čudna diskvalifikacija Kardelja. Politična diverzija, ne vem, kaj vse so govorili, no in kaj, ja, zdaj moramo popraviti, takoj naslednji dan pride štirčlanska delegacija iz Beograda, največjih od Stamboliča, Dominiča, vsi ministri, tak glavni, ne, štirje so prišli, Kardelu Joco Tivško naredil sliko, da bo Kardel lep pa zdrav, ne. No, to, no in, ne, vse je bilo zelo enostavno, ne, najprej, ko sem prišel k njemu, se življal, ne, pa, gospa njegova sproga, tovarišica, ne, mi je začela nekaj predavati in na pol, da je rekel, delir se, Joto, to bom človek kot ti. Pol, jaz sem rekel, da bi malo nazdravil, nekaj v tem smislu, no in takrat sem tudi videl, kaj Kardel pije. Namreč, bila je fama v tej deželi, Kranjski, da Kardel v Beogradu ves cviček popije iz gadove peči, da gre v agoni, cvička v Beograd, ne, to so vsi govorili, ne. In on sploh ne pil cviček, ampak eno bizeljsko rdeče, tisto, ko se je pač kuplo v vseh štacunah, kjerkoli, pa sploh ne pil, ne. In je tisto natočil si malo tuk za ne, uni viske in tako naprej nazdravljal, jaz nadim sliko. In takrat je prvič prišel Zemljarič, ki je bil notranji minister, je prišel na delo, pogledal to sliko in rekel, krasno. In to je bilo vse. In je šla seveda slika v mrežo. Tam jo drug dan družijo Kardel, se oporavijo dobro in tako naprej. Se je uravnotežen streč. Včasih smo rekli, da je za fotografa, po moje tole ne delam, mislište? Ne? Da je fotografov arhiv fotografova penzija. Kako, ampak večina fotografov, ki jih poznam, ali pa niso imeli, pa mogoče zdaj imajo, ampak bolj slab odnos imajo do arhivov. Kako je s tem pri vas? Ja, jaz sem v fazi, ker ta arhiv malo urejal. Mina z Ano sva od januarja v kuhinju, se zdaj ne vem, ali je karantina, pri mi je hčerka ena razlagala, da ne bo več karantina, da bo samo... Osam letov. No, sva bila osamljena, ampak nisva bila pa osamljena. Prvo primat sva se imela in sva še imala, no, in jaz zdaj malo tole urejam. In prav zabavno gledati, kaj vse res v življenju nismo poslikali. Edin ne vem, kaj imam na men, seveda so stvar poklon muzeja Ljubljanske zgodovine, ki me 10 let to že žicajo. Zdaj pa prihajamo pač v taka leta, da je pa že čas. Namreč imajo pa sjajno službo tam, ker to res intenzivno dobro. Vsak film skenirajo, označijo, kaj je, kdo je gor, kje je bilo posneto, kakem dogodka in tako naprej. Neverjetno, ne, sem rekel, da je bo to. En kup slik pa je, ker pa niso bili za njih. Ne, to je predvsem so družinske, so zabave, so martinovanja, so pijanke, brucovanja in tako naprej. Razen nekaterih sem se odločil, da bom dal, da bo videli,
kako so takrat študenti preživljali prosti čas. Leta 77 je bilo ne samo, da ste dobili v bistvu dve veliki nagradi, eno mednarodno, to je World Press Photo, pa nagrado Prešernovega sklada, ampak vas je zadela tudi strela. Pa potem sem prebrala, da to pa nisem vedela prej, da ste imeli v svojem življenju 37 zlomov. Kako skrbite za svojo kondicijo? Jaz sem najslavnejši šoštančan, kater me povabil takole, mislim, najslavnejši šoštančan po zlom, drugače rotnik po zlom. Pri njegovih domačih sem hodil kot otrok po mliko, zato ga poznam. No, ampak, ja, strela, se zgodi, ne. Tere moje dvojčici sta bile poleg, je udarilo vame, ne. Jaz njima pa razlagal prej, kaj je to za nebesni pojav. Bilo je zadnjega oktobra, tik v 1. novembru, sem rekel, da potem v tem času sploh ne čini nevarno, ne. Po pa tist, kdo je rekel, da ni nevarno, bum, ne. Tist, verzak te, fertik, ne, fertik, verzak te, fertik, izav je fertik, danes fertik, ne. Tako je Bog rekel, ko jaz rečem, ni nevarno, takrat ni nevarno. No in me je zadel. Tu mi je šla noc, zato sem še zmeri malo gluh, ali pa fest, vse vsem. In na nogah pa ven 7 luken in sem bil 3 mesece na opetnina, da sem jih zakrpali. Na koncu mi dal, seveda, to so to skozi, to so internacije, so ven mešala pa blablabla, na koncu mi dal pa kožo, ampak so mi osneli zriti, ne, tako da imam upravičilo, če bi mi noge smrdele, ne. Kaj pa za kondicijo sicer, kako skrbite za kondicijo? Za kondicijo zelo rad hodim, ne. Čeprav imam obe umetni koleni, zdaj imam še umetno ahilovo tetivo, ampak se ne damo. Hodim, kar dalj spadem. Vsak dan 10 km najna, pa grem gor v Rote v Buhino. Čisti zrak, brez koronc. Razen, če ne pride nasproti kakšna oseba, ki pa... Namreč zanj ste mi povedal zgodbo, kako se čuvate vsega in potem pride nasproti nekdo in kihne skoraj v vas in sred narave. Pa sem jo nadrl na delečena mama tam objeza, nekaj je rekla, sej sem sama alergična, a name. No, pa sem že šel naprej. Rečva še kakšno v knjigah. Potem, ko ste šli v pokoj, je bilo najverjetneje težko preklopiti iz tako aktivnega življenja, službenega v pokoj, pa ste se lotili knjig. Pa ste z ženo Ano ustanovili. Vsekakor je bil moped ta ritem, bil ritem moj. Jaz sem noce zgodaj hodil v službo, ker smo morali, da ste to ni bilo agenciji, SPA, Tanjo, ne vem kaj. Bil je Tanjo, ki je poslal brezvezne stvari. Mi smo morali pa vsak dan od 10 na kolegijo napovedati, kaj bomo tisti dan delali in kaj bomo objavili. In seveda, to je bilo grozljivo, če se nič ni dogajalo. Se spomnim, ko se je začela pomlad, tako je treperjak, prvi spomladanski or, ne, da bomo, kak je, ko je nadalje pa pluk, bomo to dal naprej v tem smislu. To je bil ritem, seveda, pol je popoldanski kolegi, pol popoldanski, pa večerni, pa to v glavnem sem bil kar predvsej v hiši, namest, da bi slikal, ne, ampak to je bil moj problem, kaj sem pa šel za urednika. In pol pa nenadoma nič, nisem pa hotel več se mešati med mlade fotoreporterje, ker že itak zdaj je namreč njihovo število zelo narastlo, se drenajo, jaz sem bil vedno proti drenanju, vedno sem jih rotil, imejte kak teleobjektiv, dajmo se lepo dostojno nekam omakniti, pa slikamo, ne tam, rečemo na Prešernovih nagradah, zraven si letijo na te, ne. No, v tem smislu sem rekel, ne bom delal, zraven tudi nima smisla, da zase vse to slikam, ne, za časopis naj delajo oni, in sem se lotil narave. To sem že prej občudoval in slikal in se je začelo, ne.
Za začetek sem naredil sicer tržnico. Dobimo se na tržnici, za moj okus zelo lepa knjiga, 2000 obrazov je noter. Enkrat sem šel kjer, v meni se je za vse svete porožil in pa sem videl, kaj je to, en krasen kraj. Ne? In sem drugič šel, pa tretjič, pa sem spoznal razno razne ljudi, ki so se tam družili. Mojmer se pa je imel eno sijajno druščino. In vsak, ki je hotel presest, je moral dati za liter terana. Ne? In oni so imeli pa ne klobase, pa čest, pa ta je rezal uno, ta je rezal drugo. To je bila taka družna. In nikoli, nobeno soboto, pred 5 uro nismo šli domov. Ne? No in vmes sem pa to tam kaj poslikal. No in je nastala ta knjiga. Pol vmes seveda sem tudi slikal druge stvari. Ko sem šel lepo krajino, sem videl vinograde, sem videl ono, drugo, tretje. In sem naredil knjigo o slovenskih vinogradih. Ne? Vinogradi, ja, je to ločena beseda, fajn. Pol sem začel lepicance, sem jih 6-5 delal, pol sem vmes seveda Slovenija, moja Slovenija, Slovenija lepotica Evrope. En smrtno zdravnika, ki je prijatelja, ki je golf igra, je rekel, da je nared knjigo o golfu, jaz kadar grem kam na po svetu, na kak turnir nosim vince, bo je težko, nared knjigo, ne kupijo pa bom. In sem v enem letu naredil spotoma še knjigo o golfu, kar lepo, ne? In tako dalje. Posod je bil sodelavec Željko in Bobi, ki je lektorirala, ampak Željko da ne. Njegova soproga seveda. Miljen Kolicul kot oblikovalc je tudi ja, naj glavni dejavnik je bil pa Miljen Kolicul, avtor Slovenskega denarja in dokumentov, ki je bil fantastičen oblikovalec in je seveda vdahnil knjigam dušo. Ne? Iz tistih tisoč in tisoč fotografij smo zbirali v časih po mesece, da smo zbrali cukus in to storili. Ne? Vse nekaj teh naslovov je tudi v galeriji in Joca bo, sem prepričana, z veseljem podpisal vsako knjigo, ki jo boste kupili danes. Za zaključek tega najnega pogovora, ki bi lahko trajal še zelo dolgo, ker veliko tem niso obdelala, pa obdelala še temo te razstave. Marjan Zlobec je na svojem zelo obranem blogu napisal: "Nova razstava je izrazito tematska in avtorska, združuje najslavnejšega slovenskega fotoreporterja Joca Žnidaršiča in največjega državnika Josipa Broza Tita." Kako je bilo fotografirati s Tito? Mislim, Tita. Veste kaj, ni tle mladi fotoreporter. Nas stave ljudje najbolj malo težje slikati kot mlade lepotice, pa te ta zabavne ljudje ali pa bilo koga. Ni bilo lahko. Zakaj? Jaz sem seveda Tita izjemno spoštoval, cenil in imel izjemno veliko tremo in sem seveda ga skušal narediti čim bolj rečemo živega, no. Da se ni upazilo teh njegovih let in vsega tega in sem se maksimalno potrudil. Uporabljal sem tudi teleobjektive, malo drugače, kajti njegov fotograf, on je na dva oficirja, ki sta bila izmenično njegova fotografa, ki sta izmenjena na 2 metra slikala s Hasselbladom ali z Rolleiflexom. Jaz sem to raje delal deleč, še posebno sem pazil, naprimer, če sta bila skupaj z Jovanko, da je bila Jovanka v drugem planu. Zakaj? To, da ni bila tako obilna, ne? In sem se ji prekupil. Ko je ovaj, ne? In pa sem enkrat pokazal, dobar si ti, dobar, ne? No. In tako sem postal nekje dvorni fotograf, kot se je reklo. Boljš kot pa brdski fotograf, ne? Brda je pač dvor, ne? No, in to je zanimivo, imel sem pa tudi fajn šefe. Ne? Recimo, moj drugi šef, Jakob Prilc, je bil direktor Tanjega, pred me prišel na delo po Gorjupovi smrti. In poglejte, Tanjeg je imel 50 fotografov, ne? Ampak kot se je šlo
servis jugoslovanski, naprimer v Kolombo na konferenci, ne veš, če nekaj mene vzel. Ne. To je velika sreča, delal fotograf, delal za pamet. Ne. To je bilo izjemni dogodki, izjemno fanci, vse so 50 državnikov. Ne. In sem menda kar dobro delal. Drugi fotograf je bil Tanjugov, no, in on je delal na to vižo, kot tisti Titov, je vse na blizu. Tam pa ni bilo tako, tam je bilo 150 državnikov, je bilo treba malo delati, malo drugo, malo drugo. In bilo je tudi v tem pulu nesvrstanih 50 Tanjugovih najslavnejših novinarjev z celega sveta. No. In smo vsak noč se pol zabavali, po drugi uri do rane zore, ko smo pol morali spet je delati. In vem, je padal ta kompliment men, Žika, tudi on radi sa dupetom, a je oto sa glavo. Ne. Tako da, namreč, moje slike so izjemno prodajali. Sem že kaj tazga odkril ali pa našel ali pa take pogovore ali pa take srečanja, da so bili zelo zadovoljni in so tuje agencije to zelo rade kupovale. Še prvi kitajski ambasador v Sloveniji se vas je zapomnil, kaj je bil takrat, ko ste vi bili na kitajskem stitom, ja. Njegov šef protokola. Zabavno je bilo to. Takrat še sem kot urednik bil vaben na vse tele seanse na ambasadah. Na začetku smo bili vsi vabeni, se veste, kako je to. No, in prideh meni kitajski ambasador, mister Joko. Ja, jaz pa vas poznam. Jaz sem rekel, šel tu. Vem, da ste ambasador. Ja, je rekel, to ve. Jaz sem bil šef protokola, ko je bil Tito na kitajskem. In toliko pravka, ko smo ne zvani, ga nismo več s Titom. Ker ti veš čas namreč Tito šel spat popoln pa počivati, to vemo, ne, kako je dušno, ne, jaz sem da tudi na ne pol ure po kosilu oddremal. In jaz sem pa hotel kam iti, ne, zdaj pa vse te fotografije so v Huni, ono, drugo, te vse, kaj so si mislili, ampak so mi odprli, prepovedano mesto je bilo takrat, še niso bili ljudje not. Ne. Pa so me zapeljali, ker so morali spremstvo, prevajalce, da sem bil, kot delegacija sem se furil okoli. V najlepšem avto, pa pred mano policija, pa za mano policija, da. No in ta je rekel, da si nas, pa sem hodil kako vas videti, ne. A sve so mi ga organizirali. Vse za bratstvo in enotnost. Je bilo pa drugačic z Milanom Kučanom na kitajski zid kot s Titom? Ja, to pa. No, takrat Tito me je na kitajskem zidu tam razslikal. Najprej me je s polaroidom, pa sem rekel, pa to čez eno leto na ono čveč, ne. Dajte me prosim z mojim aparatom, ne, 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 še s tistim. In je bil kar nekam dobre vole, so ga pa prinesli gor na nosilih. On je imel hud išijas, težko je hodil, da poteč stupnica gor pride, je pa težko, ne, starejšim ljudem, ne, to mi živemo. No, in je bil res dobro vole, igral se je s tisto palco, ker mu riše valje, vrtel v rok, pa on pa drugo, fajn je bilo. Pol pa sem bil pa enkrat pa službeno s Kučanom, je pa tudi bil planiran obisk na kitajskem zidu, no, in jaz sem se že prej pelal, so me pripeljali kje, ne, lepo oblečenega, s srajco, kravato in tako naprej. No, in pol pa tisto težko torbo, ne, in pol pride delegacija, ne, Kučan izstopi v copatah, v športnih hlačah, rekel, uma, ne, ne, smo ga ona spravljali, ker sem vedel, da bo leto gor, ne. No, in je dejansko šel, tako kot je on znal hoditi, hitro, malo je tekel, ampak zdaj, veste, gor do vrha prideti je kar dolga. Jaz sem nekje imel še toliko kondicije, da smo sledil čeprav v Guantovo s tistimi mašinami, ker sem moral ga pač slikati, kako teče gor, ne. Teče, no, se reče temu tako, hitro hodi. Nakar, ampak bogi so bili oni, ali tam ti kitajski, pa njihove varnost ne služilo, vse to. Ti pa niso bili vajeni glih gorniških korakov. To je bilo zapalno, ne, v 15 letih taka velika razlika. Ampak niste samo fotografirali Tita, ampak
tudi druge velike državnike tistega obdobja, na kjer ga imate še kakšen tak fotografski, kakšna prigoda s fotografiranja koga od njih? Tako da sem slikal angliško kraljico. Nekot sem imel privilegij, da sem še za tovariša v gor na Dedinju bil poleg uradnega fotografa, ne vem, koliko kdo na enote porinil, edini jaz, ko sem slikal to krasno sliko angliške družine, princesa Ana plus oba dva državnika s soprogama, ne, oziroma s soprogom in torej bila je Filip, ne, princ Filip in Jovanka, vsi v najlepših toaletah in tako naprej. No, in sem to sliko, ne, recimo, to sem jih prvič sliko. Princ Karadžorđe mi je pisal pismo, koliko je fasciniran z mojimi slikami, če bi lahko to sliko dobil, da bo jo nekaj objavili, pa bla, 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 bla. Torej, niti pa jaz mu poslal, ne, niti hvala mi ni napisal, niti mi knjiga ni poslal, niti nič. Torej, čudak, ne. Je... Pravijo. No, ampak pol, ta, ne, pol sem to, seveda, princeso še enkrat vemo v Avstriji, tam je blizu Graca, ja, Piber je, ne, ko je prišla v konjušnico, ne, pol v konjušnici v Obrenu, ne, v Obrenu, je tam, tle nek, na Hrvaškem, tudi malo eno kot, tak, ne, ta je bila zelo, zelo seveda, prvič je bila lepa gospa, ne, drugič je bila kraljica, ne, njo sem bilo rad slikil, kadar sem bil zraven, z Mitenco, še lepšo princesko pa, ne. Ne, zdan sem gledal na filmu o kraljici, pa no, je zelo lepa mladenka. Mladenke pa smo radi slikali vedno. To sem tudi začel pri Teteju. Mi je Zoran Jerin, urednik Teteja, takrat čisto za začetek ponudil, ker ti, oni so mi bolj stare fotografe, se rekli, ti si čist mlad, pa bi bilo fajn, da bi ti za te delov takozvane poletne razglede, pomankljivo oblečene Slovenke. No, če še plačam, dobim, pa zakaj pa ne? No, in sem to delal najprej po eno, pol že po dve, pol niso bili samo poletni, so bili tudi jesenski in tudi zimski razgledi. Jaz sem v bistvu proti koncu ugotovila, da sem pozabila dati kozarc z vodo, tako da... To sem pa jaz ves čas ti hotel, ja. Reč pa mi... Pa mi je bilo malo nerodno, ker so tudi drugi žene, veš? Sej, zato bomo tole, tavle fajn pogovor zaključili in v tistem delu pri vhodu čaka pa vino in jaz upam, da vam bo všeč, kot ste velik poznavalec vina in zahvaljujem se vam, da ste prišli. Če ima kdo... Kdo kakšno vprašanje lahko še zdaj vpraša in potem seveda osebno, tako da. Željko. Voda, tukaj sem bil omenjen, da bom nekaj kratkega sam dodal. Bom gledal, da ne bo starostnega pojava. Omenjen, vidim, da se zabavali, tako da se je zabaval, oziroma da sem nekaj izvedel. To izvira iz tega, kar jaz bivoca pa poznam že, zdaj bo že 60 let. No in, ker sem vas zašolca, pa še reče, da je 60 let. Joca izkazuje, bi to povedal, eno karizmo, po kateri imamo posebno energijo in vpliv na ljudi, in mislim, da je to izvrstna lastnost za fotoreportera in da njegov uspeh ravno izvira tudi od tega iz te njegove neverjetne drugačnosti. Ne, pa vse ne ravno tega. Za zgodovino, da je Željko, kaj lepega povej za zgodovino. Hvala. Bom še s tem povedal. Glejte, ko je pripovedoval, ne, jaz sem to že vse pozabil, ampak zdaj se je moj spomin se je zdaj nakopičila in cel plas spominov. Jaz bi lahko zgod, zelo veliko lepih, zanimivih, pikantnih, ne vem kakšnih, ne. Ampak
bom začel zdaj, da sem pa tudi hitro, da se zbrnil. Kaj je, že zelo zgodaj sem izjel, se da vprašam, poslušaj, kaj je dobro, kaj mora fotoreporter imeti, kaj mora fotograf imeti, da ima tisto prednost in veliko moč sporočanja. In to je bilo v času, ko smo še vsi mislili, da je fotografija ilustracija. In smo je tako imali noter za časopis, ampak nekateri smo že takrat čutili, da bo se lahko, tukaj je ena zvonka, tako da fotografija je zamrznen čas. In da ta potem sporoča na popolno na en svoj močen način. In ko se vi vprašali, je bil to srečen čas? Ja, bil je srečen čas zaradi tega, ker medijsko srečen čas je bil. Mi smo lahko godili svobodne fotoreportaže, tudi literarne reportaže. Zaradi tega je seveda bil en tak poseben čas, ki je bilo to potrebno. Mi smo živeli, zdaj da bi rekel, v tem medijskem mainstreamu in strahoviti površnosti in to, ko smo bili mladi, smo si seveda mnogi novinari, poleg našega tako imenovanega družbeno-političnega dela, skušali delati tudi zgodbe. Ker smo s literarnimi reportažami in dobrimi fotoreportažami, smo nekako skušali iti v podkožje družbe, tudi malo subverzivno, povedati nekaj, kar se ni dalo povedati v dnevnem. Literarne reportaže moram dodati, to je bilo zelo zabavno. Ne? Jaz recimo Željko Kozinc literat, ampak ta je bil pritlehten, ne? On je vse pisal, kar je videl in doživel. Ampak recimo en Jože Snoj, pesnik in pisatelj, en Peter Božič, pisatelj in dramatik. In nekaj takšnih, ne, ti so se pa nekaj zmišljevali, jaz moram pa to opremiti slikami, mislim, za reportaže za tovariša, ne, tam je bila nosilna slika. On se je nekaj zmislil, ponoči doma, to napisal, ajde, zdaj pa kaj mu pa dati za eno sliko. Ne. Tako da tist, kar sva midva delala, tele socialne stvari, to je bilo enkratno fajn, ne, ker sva od človeka do človeka, jaz imel kolega zdravnika tam v Šmarju pri Jelšah, ker mi je točno dal naslove, kam peva, ne, da smo našla te ljudi. Moram se pa pohvaliti nekaj. Prešernovo nagrado sem jaz res prvi dobil, ampak v tistem času je pisal zadnji stavek glasnik človečnosti. To je bilo fajn, ne? Ker takrat tele socialne teme pri politiki niso bile zaželjene, kaj šele da bi ti dali pa res glavno nagrado, ampak to niso na srečo dajali politiki, pač pa ugledni ljudje, pod vodstvom Grega Košaka, arhitekt. A lahko nadaljujem? Ja, vprosi, Željko. Pa sem se malo zaklepetal. Jozo sem ga vprašal, kaj mora mi fotoreporter? In je rekel, če se enostavno srce. In danes vidim, da je imel prav on, imel je, to srce se namreč vezeli na srce in na srčnost. On je imel oboje. Srce, čuteče srce, ker je ne samo radovednost, ampak občutuje. On je bil tudi od tukaj je prišla tistega, da vidiš tam enega bežnega otroka, razumeš, iz njega, kot smo na pozijamskem delu, iz njega naredi veliko zgodbo. Zaradi tega, ker se je noter čutilo, čutiš avtore odzadi, ki gre. In to je bilo v tej zgodbi. Znam je pa tudi, nekaj se spomnim, smo delali eno nesrečo v Zagrebu, počasna nesreča, 150 mrtvih, ki so rekli, da vlak iz Beograda prihaja na prvi, drugi, tretji in četrti in peti, tir. Kaj je ta človek počel v najbolj strašnih stvarih, ki je delal, a ne zaradi tega, ne zaradi tega, da je drastil, vse to ni bilo objavljeno potem, karkoli. Ampak zaradi tega, ker je hotel prijeti notata, veliko kar smo videli, lahko da je prijeti človeški obraz, človeško nesrečo. In to se je na mnogih najnih poteh imela sve pa zelo veliko, da se spomnim, to je. In takrat je Jozo imel srčnost zmeraj. Srčnost je tisto, da imaš samo zavest, da se nekaj
ubiješ in da imaš pri tem fotografovo oko, fotografsko oko, to je silno važno teh razmer. Zaradi tega, ker... Ja, in to je bilo seveda v... veste, do najinih, ne zdaj govorijo o kakšni časi, o pravici govorijo o teh časi, ki so bili v mnogih smerih zamejeni. Ne, pa ne, s tem bomo. Zelo svobodna človeka. In zaradi tega in tudi lahko so si privoščila kar dobre reči in rada zvodila. S tem seveda, da je pa fotografija pokazala svojo prednost. On pa zdaj ne samo razstavo, tudi knjigo. Jaz upam, da bom imel dobro knjigo. Dom s Matnihem sejno vidim, da prodajajo Bizidija, Šefov za ne vem koga. In mi ženska pravi, ne nadoma, pravo tam, se bomo Žnidaršiča mogoče tudi dobili. Ne, ne, bo. Delamo na tem, no, vse sem prej povedal. Zbiramo, ampak... Veš kaj, jaz še nikoli nisem bil tako volan, da vodo pil. Zato pa mislim, da je čas, da ostanemo in se malo pretegnemo in tudi malo vinčka spijemo. Najlepša hvala vam in hvala Jožefu. Prijatelji fotografije in prijateljice fotografov. Thank you.